Sem pustil službo, nisem pa imel še plana konkretnega, kaj naprej. Jure, brkinjač. Čist prvo sem čutil tudi neko potrebo potem, da potujem v Pakistan, Indijo, Vietnam, Laos, Tihese, Tajske, še Malezija, Singapur, Mjanmar, Čile, na Nove Zelandije. Ličili mi je zmanjkar strani pot na mesto. Kako si ti svoj biznis štartil? Eno leto potem smo začeli delati na startupu. Smo prišli do tega, da smo bili 7. najbolj zlovdana aplikacija v food and drink kategoriji. Ko vidiš ljudi, ki uporabljajo to storitev ali pa produkt, je tak res lep feeling. Kaj bi ti rad nekak zapustil temu svetu? S tem pa straglam zdaj, to je čist tako. Trenutno... Life is an infinite game. Lepa. In to je tak... Če res pomisliš, full liberating feeling. Mm. Preden greš gledat to epizodo, bi te rad spomnil, da lahko nekaj narediš zame. Sam s tem, da subscribeš, komentiraš, pa to epizodo deliš med prijatelje, če ti všeč, mi boš ogromno pomagal. Veš, da od mene ne dobiš nobenih oglasov, nikjer ti ne spemam, tako da, če hočeš nekaj narediti za Underdoga, je to tvoja šansa. Če si že subscribil, pa svaka čast hvala ti, uživi bo gledal. Zdaj, ko imam ženo v zadnjem mesecu, a ne? Mm-hmm. Pisa dva tedna še, koliko? Je tri, ja. Sem dal, zdaj, daš beta cifro njej, ne? Aha. Če slučajno prije, da njega pokliče. Wow. Ker jaz imam na airplane modu. Ja. In sem rekel, lej, sem imam lahko pržgan, sam vsakič, ko za cinglala, ne, bom jaz trzu klele ven, ne? Evo ga, recimo, a ne? Kako se ti počutaš ob te vlogi? Ja, je zdaj probable. Ona... Tri tedne stari, to je probable, ja. Ja, ona lahko jutro rodi, ona lahko danes rodi, ne? Ja. To je big deal, imaš veliko odgovornost. Ja, no in pazi njegovo honest reakcijo, ne, tako priceless. Prav on, ja, kaj je to, da jo bom jaz pol pelu, ne, sem rekel, ne, budin, sam povej mi, da grem jaz pelet, ne. In rekel, pa jaz ne bi rad te odgovornosti. Ja, skor. Ja, ful lepo drugače. Ja. Je, ja. Mislim, kva češ, mislim, ne? Tako, s tvoje strani, da se predstavljaš, da si ti prvi, da zveš, a ne? Da, lepo. Da bi tukaj poveš, pa. Pa še med podcastom, kaj če je bilo še to. In pa to v raw footage, v behind the scenes, daš. Tako, what the fuck? To je bil trailer, stari. In zdaj bo tako potihem upal, da se to zgodi, a veš, da dobi svojo priložnost v podcast svetu. Ja. Ja, se prav. Znaš, dokler tole meni odpira, a ne? Kaj ba? Tale najin format, ker sem jaz par istočnic zate napisal. Uh-huh. Mi povej ta prvi priimek tvoj, kako se ga izgovori? Brkinjač. Brkinjač? Ja. Yeah. Okej. Okay. Nisem vedel, je brkinjac ali je... Brkinjač, je. Brkinjač. Tako je. Ja, okej, okay. Pa takole, Jure, brkinjač. Don se vas poznala. Ja. Srečala sva se na Flowsu. Mm-hmm. In sem eno zelo zanimivo zgodbo povedal, tako, ker sva sedela tam pri sončnem zahodu, če se spomneš, v lokalčko. Ja. Si mi malo pisal, na kakšen način si zdaj doživel svoj life in kakšen je tvoj pogled na življenje. In v bistvu bi se danes rad malo sprehodil s tabo čez te tvoje izkušnje, a ne? Da jih malo povzamaš. Ker sem čutil tako eno goro stvari, ki jih še nisem slišal, da jih lahko na ta način slišim, da te povabim kot podcasta. Ja. Zato z danes kle. Hvala lepa. Tako da, without further ado, dej prosim malo povej o sebi. Odraščal sem tukaj v Sloveniji, ampak sem zmeraj nekako čutil se utesnjenega v tem okolju in čist prvo sem čutil tudi neko potrebo potem, da potujem radovednost, da spoznam svet, da ga očutim svojimi čutili, to me je gnal že od mejhanga, se spomnim, da ne samo, da slišam od drugih ljudi ali pa da gledam ali pa da gledam po televiziji pa tako naprej. Mm-hmm. Ampak da s svojimi občutki doživim svet, to me je tako gnalo že od mejhanga. Zmer sem bil ful radoveden. Najstarejši sem, imam še brata pa sestra mlajša.
In že, ko sem bil, ja, mejhen, sem ful skos prišel te stara dva, kaj pa je to, kako pa to deluje, pa tako naprej. In sta, s časoma sta se pač naveličala mojih vprašanj skos in sta mi kupila set enciklopedij, mislim, da mladinske knjige, ki so bile, ena je bila rdeča, ena je bila rumena, ena je bila vijolična in vprašanja so v teh enciklopedijah, mislim, vsaka knjiga je bila, imela eno vprašanje, vsak entry se je začel z enim vprašanjem. Mislim, da je bila rdeča kako deluje geometrija, naprimer. Mm. Potem je bila rumena, mislim, da je bila zakaj pada dež. Potem, wow. Potem je bila pa vijolična je bila pa, to je bilo tako za tinejdžere enciklopedija, ne. Ja. Mislim pa, mislim, da sta mi dala pri kakšnih 8-9 letih. No, vijolična je bila pa kje? In je bilo, kje je najbolj oddaljen, najbolj remote kraj na svetu, kje so živeli Inki, kje so piramide, kje je Eiffelov stolp, pa take stvari. In ta vijolična bila zmeri moja najljubša od teh treh. To sem jaz devauro to knjigo. Slovenščino imam še pa, tako da bom moram po angliško In to so bile vprašanje, pa kratek odgovor, pa slikca zmeri zraven. In to je bilo, meni je bilo ta knjiga, ko se je to pismo. Jaz sem to skozi gledal to knjigo in yeah. hotel s časom pač obiskati te kraje. Ne? In to me je gnalo, tako da to je bil nekak tak prvi impuls, zakaj v svet. Ne? Drugo pa, tako kot sem že na začetku rekel, potem, ko sem že malo starejši, sem se pa malo tako utesnega počutil tle v Sloveniji, čist tako. Vedel sem, da nekak, da moram iti ven, da doživim svoj potential, da razvijem. Uh-huh. Ker nisem imel nekak benga role modela dobrega, recimo. Vzornika. Ja, Sloveniji. Vzornika, ja. Ali v biznisu, ali pa kaj tazga. Vedel sem samo, da hočem živeti netradicionalno življenje. Videl sem ljudi okoli sebe in sem vedel, da nočem živeti nek normalno življenje. Kako ljudje živijo, ne? Tipično se veš, šola, faks, potem pač ponedeljek do petek, pa dva dni svobode, pa potem par tednov dopusta na teden, ne? Oziroma na leto. Sem vedel, da mora biti nekaj več, mora biti nekaj drugače. Ne? Sam nisem videl nobenega, ki bi na drug način živel. Ja, vzornika nisem imel nobenega v biznisu, tako da sem mislil, da bo moj ticket v ta lifestyle, če bom delal v mednarodnih organizacij. Okay. UN, EU, karkoli tazga. Zato sem še potel to študirati. Hitro sicer ugotovil, da to ne bo to, da tukaj ni svobode. Se pravi študij ali ta tip dela? Študij. Aha. Mislim, že med študijem sem ugotovil, da ta tip dela ne bo zame. Okay. Študij sem dokončal, ampak sem začel pač razvijati druge interese, sem začel učiti različnih stvari, online marketing, business, finance, investing in tako naprej. In potem, ko sem že diplomiral, sem en mesec potem šel iz Slovenije, čistko na potovanje. To je bil cilj že dolg časa. Med faksom sem delal, vrčeval, potoval samo po Evropi, medtem, ko so drugi tudi že potovali v Aziji, pa Latinske Ameriki, sem jaz se umejeval sam na Evropo, pa šparal. In potem, ja, en mesec potem, ko sem diplomiral, oktober 2011, sem se sedel na vlak, šel v Beograd, bil tam pri eni frendici, potem šel z vlakom v Istanbul, bil en teden pri frendu, ko sem ga na Razmusu spoznal. Potem je tukaj frend iz Ljubljane, iz faksa, priletel dol in so šla skupaj v Iran. In so potem en mesec po Iranu potvala vse okoli. Prečkala me je v Pakistan, bila v Pakistanu en mesec, posod po državi. In potem v Indijo. Moj frend je potem šel po dveh tednih iz Indije, dosmo je bilo šel na Tajsko, jaz sem šel ostal sam. Tako zelo so bila flexible z začetka, jaz sem začel sam. Se mi je on pridružil v Istanbulu, pa bom mi sva rekla pač, da bo flexible, da ni treba, da sva skozi skupi. In ja, on je šel na Tajsko, jaz sem ostal še v Indiji nekaj časa sam, potem sva se združila spet na Tajskem, pa šla v Kambodžo, potem v Vietnam z motori prevozila iz juga na sever Vietnama, Laos, potem je on šel v London, dobil en internship, jaz sem ostal še Laos, pa 3 mesece Tajske, potem še Malezija, Singapur, Mjanmar. In nekako na začetku cilj tega potovanja je bil, da končava v Novi Zelandiji, tam greva na working holiday visa, pa tam živijo nekaj časa, ne? Pa dobiva neke te življenjske izkušnje v tujini.
nisem prišla do Nove Zelandije, jaz sem to nekako že vedel že prej, pač stvari se zgodijo na poti, najdeš neke druge priložnosti in ja, in jaz sem začel delati online, pol že takrat, 2012, tako full early. Early digital nomad. Ja, te toolov je bilo zelo malo, zelo težko je bilo delati, v bistvu mislim, da Dropbox je tako šele začenjal, pa Skype smo uporabljali, Gmail smo uporabljali za chat tudi, je bil Gmail chat, je bil pa take fore, pač Slacka ni bilo, Discord ali pa get out, takrat. In potem sem živel v Bangkoku eno leto. Remote sem delal, tam živel. In potem se preselil v Čile s tem delom. Po tem enem letu je ta biznis, kjer sem delal, je ful zrastel. Samo. Yeah. Se pravi, ti si v bistvu startil v Beograd. Ja. Yeah. Koliko sva zdaj midva časovnice že potegnila tukaj? Koliko se je že, dokler si se ti v Čile preselil, je koliko minil že? V Čile, ko sem se preselil, jaz sem šel v oktober 2012 iz Slovenije. In potem 9 mesecev potoval po Aziji, samo potovanje. Wow. Prišel po let 2012 v Slovenijo, kjer mi je dejansko, literally mi je zmanjkar strani v potnem listu. Poln je bil potni list. Sicer za 32 strani takrat, ampak poln je bil in na tajskem itak ni slovenske ambasade, najbližje je ali v New Delhi ali v Pekingu, za oboje od unih bi pa to trebalo vizo, tako da, mislim, sej tak sem planiral tudi po let obiskati familijo pa tako naprej, ampak ja. Ja, jaz sem bil čez poletje tukaj, pa navzaj v Bangkoku in pa sem tam eno leto živel. In potem septembra 2013 sem se pa v Čile. Ok. In v Čilu? V Čile si šel v bistvu zaradi poslovne priložnosti ali si hotel tudi tako videti država? Kaj te je tja? Ja, dobro vprašanje. Mislim, v Latinsko Ameriko me je vleklo že od srednje šole naprej, ker sem prvič slišal Buena Vista Social Club. O, ja. Hodo. Ja, stereotipično, ampak ja, salsa musko, kubansko musko in to je moja prva taka ljubezen, latinoameriška, glasbena. Sem ti se začel poslušati in se tudi učiti španščine, sem 2 leti se potem španščine učil med gimnazijo. Zaradi tega, sem všeč mi je bila ta kultura in vse in sem to razumeti. Tako da cilj je bil nekje, da, okay, da enkrat bi živel v Latinski Ameriki, pa se je pojavila ta priložnost, pa še to je bilo proti koncu 2013, naslednje leto je bil pa svetovno prvenstvo v Braziliji v fuzbalu in pač tako ja, valj da grem tja. In wow. Sem mi pol učil, potem sem prišel na svetovno prvenstvo tudi v fuzbalu. Hodo. Na 14. In v vsem tem obdobju, v bistvu, kaj si delal? Kako si prišel do financ? Kako si zalagal ta potovanja? Kaj ja, online? 2008 sem bil na Erasmusu, na Danskem, eno leto. In predtem nisem imel nobenih, tako ni me interesiral ekonomija, finance, nač tega investing. Ja. Potem pa se je zgodila financial crisis, takrat 2008. In je bilo kar naenkrat posod v medijih. Posod se je videl, kaj se dogaja. Lehman Brothers, Bear Stearns, whatever, Wall Street. In vsi so govorili o tem in ok, sem začel malo spremljati, kaj se dogaja, pa potem se izobraževati, kako sploh te stvari delujejo, finančni sistem, centralne banke in vse to. In začnejo brati različne bloge. In eden izmed njih, ta Rabbit Hole, me je popeli da enega, ki se imenuje Sovereign Man in to je bilo, tako je bilo zelo atraktivno, je bilo napisan, pač on je imel free newsletter, je imel in je bilo zelo tako en tip, mlad, tako early 30s, ki potuje po svetu, tako vsake 2-3 dni je nekje drugje, se srečuje s cool ljudmi, dela biznise, pa investira, tako zelo tako malo, tako James Bond persona, tako je bilo atraktivno je bilo predstavljeno, ne, valjda, zelo logično. In to, valjda, mladmo fanto je to ful prilačno bilo. Jaz sem začel brati ta newsletter free in potem, čez par mesecev, je napisal, da bo organiziral entrepreneurship camp za 50 mladih ljudi iz celega sveta. Wow. V Litvi, to je bilo 2011. In jaz sem se na to prijavil in bil sprejet. In avgusta 2012 sem šel tja, torej tik preden sem končal faks in preden sem šel iz Slovenije. In tisto je bilo tako prelomna točka, ker je bil full eye-opening, ker polovica ljudi, ki so bili tam, so že imeli svoje biznise, polovica so bili pa tako, kot jaz, ker smo samo hotel. Smo vedeli, da hočemo nekaj taska delati, živeti. In je bilo tako, ja, vidim pač te moje peers, ne, okoli mene, isto fantje pa punce, isto stari in tako naprej, če lahko oni pač, kaj, lahko tudi jaz, ne.
In je bilo tako ful empowering z tega stališča. In jaz sem šel napolj na to potovanje, ki sem zdaj omenil po Aziji. Vmes sem en blog pisal, čistko opazval moje opažanja iz poti in tako naprej. In so s tem, ki je organiziral kamp, ki ima ta sovereignman.com biznis, so ostala v kontaktu, pa se slišala sem pa tja, kako je kaj v Pakistanu, kako je v Iranu, pa tako naprej. Mm. In potem so se aprila 2012 dobila v Bangkoku, on je bil tam, in mi je on ponudil, če bi se pridružil ekipi. Ekipa je bilo takrat mehna, jaz sem bil četrti. Hodo. To se je, bil je že uspešen biznis z finančnega vidika, ampak ekipa je bila pa mehna, oziroma se je restrukturirala vmes, tako da ja, jaz sem bil četrti. In to je pomenilo, da je bilo treba vse delati, ker produkti, kaj smo pa mi delali dejansko, ne, smo pa ljudem pomagali, kako diverzificirati svoje življenje v smislu offshore banking, company formation v različnih državah, kako pridobiti residency, prebivališče v različnih državah, pa s časom potem second passports, investment opportunities worldwide. V bistvu international diversification, kako ne imeti vseh jajc v eni košari. Mm. In kjer je bila to mehna ekipa, je bilo to tako za enega tazga, kaj jaz, ki ni imel res pojma o pojmu takrat še. O življenju, o profesionalnem življenju, nič. In je bil ful krivulja, učenja je bila ful strma. Mm. Ful je hiter sem se učil, ker smo mogli veliko različnih stvari delati, od contenta, marketinga, vse, operational stuff, zadeve, tako naprej. In na začetku je bilo to remote, to, ker sem živel v Bangkoku, vsi smo bili raztreseni po svetu. Potem pa čez to leto smo se odločili, da bi bilo dobro, da smo kolocirni vsaj del leta, da lahko malo bolj učinkovito delujemo. In lastnik je sicer Američan, je imel en projekt v Čilu in smo šli v Čile. Mm, in to tako za nas je bilo itak, ja, whatever, neko super, tako kot sem že prej rekel, jaz sem nite hotel v Latinske Ameriki, mi smo bili sitko mladi, the best. Mi smo tam pač najeto stanovanje strani firme, v najboljšem delu mesta, 5-bedroom apartment, trije tipi smo tam živeli, super je bilo, ne, delali, work hard, play hard, ne, čez teden delali, potem za vikende pa organizirali žurke pred doma, pa asado, barbecues in ful se pokonektal tam z ljudmi, ki so bili takrat v Čilu, od lokalcev do ekspetov, pa tako naprej. Koliko si bil to star? Ko sem se v Čile prišel, 26. 26? Ja. Pismo lih prav, a? 26, ja. Pa si že takrat, a si že takrat čutil, mislim, a si takrat čutil, da je to življenje tako, kako ga hočeš živeti, kakor si si v mladih letih mogoče predstavljal, da bi zgledal življenje zate, se pravi nekonvencionalno? Mislim, jaz si tega nisem predstavljal, ker si nisem mogel takrat predstavljati sploh. Sam vedel sem, da hočem drugače živeti, ampak ker sem pa bil v tem momentu, je bilo pa to, to. Pika, ne, flow, to tam. Mislim, prvo že to, okay, da sem lahko živel mednarodno, drugo je to, da sem delal z nekom, ki je bil že full successful, tako side by side, ne, z njim. In to je bil tak res invaluable mentorship, ne, jaz sem tam 4 leta recimo z njim delal in to je bilo res invaluable strani osebne rasti, profesionalne rasti, pa tako, kot sem rekel, vse ful različnih stvari sem mogel delati, različnih hats sem nosil. Kako si na te odločitve gledal, ker se mi zdi, da, kad te poslušam, si slišal vse toliko fucking easy, verjamem pa, da ni bilo toliko easy, ker se ti je to dogajalo. Ali je zate bilo? Se pravi, to, da si ti odločil, da greš potovati do Azije. Ja. In si se odločil, da boš zdaj z nekim človekom, ki si ga enkrat videl, štartal biznis, oziroma se pridružil njegovi ekipi, iti v Čile, ja. Na drugo stran sveta. Ja. Kaj je šlo takrat po glavi? To me malo zanima. Meni se je zdel pa, da je easy, zato ker sem imel nek North Star, živeti malo drugačno življenje, okusiti svet, res live life to the fullest v tem smislu. In se mi zdi, ko imaš nek tak North Star, potem vsaka, ko prideš do neke, do nekega križišča in se moraš odločiti ali A, ali B, ali pa več, C, D, se pač odločiš, a me bo ta, pač pomisliš, a me bo ta odločitev pripeljala bliže k mojemu cilju, k mojemu North Star, ali ne. Hmm. Odločitev A, me bo pripravljali bliže, ne, tako je pol flowchart, se mi zdi pol dost, tako je v moje glavi, no, da je dost pol enostavno. Če se mi ponudi neka priložnost, recimo za to delo konkretno, ok, what's the worst case, ne, pač iti tak, nisem, to je bilo moje prvo delo, kadarkoli, v Sloveniji pač sem delal samo kot študent in
to je bila taka prva opportunity, jaz sem vedel, da je to že uspešen biznis, da je ta tip, ki sem za njega delal, ful uspešen. In ja, tako, kaj imam za zgubiti, če mi lahko kdaj pridem v Slovenijo nazaj, pa poiščem službo. Zakaj pa te je kontaktiral? Zakaj misliš? Zakaj misliš, da si mu bil toliko zanimiv, da ti je ponudil job? Ker sem, prvo sem ostal v kontaktu z njim in so se razmeroma redno vsake par tednov, ne vem, 2-3 tedne. Slišala čistko, ker na tem entrepreneurship campu, recimo, jaz nisem veliko z njim govoril, jaz sem bil kar malo intimidated, ker sem njega srečal, ne, tam je bil, koliko je, on je bil tako 32 star, pa že ful uspešen, veš. In tako, jaz pridem tam pač noč, ne, nobenega biznisa noč, nobenih izkušenj, in sem bil malo intimidated k njega, okoli njega, ne. Tako da sem bolj malo z njim govoril, ampak sem pol, ko sem se odločil tako že prej, da bom pisal nek blog iz poti, sem tudi njemu poslal, hej, this is what I'm doing, you know. In on pač, ja, ful hodo, ful dober, in pol sva v teh rednih stikih ostala, on je videl, da sem jaz, kaj sem pisal, pa nisem, ni bi to nek travel blog, ne, bilo je bolj tako, kaj jaz vidim, kaj se dogaja trenutno v Iranu, recimo, ali pa v Pakistanu, tako bolj social politik, ali pa geo, ja, pa tako pa economic, pa take fore, malo tako, malo sem, v bistvu sem nezavedno, se mi zdi, sem malo kopiral njega, kaj sem pri njemu bral, ne, ker ta stil mi je bil ful všeč, kako je on to pisal. In on je tukaj pač prepoznal, da imam nek glas, oziroma da imam nek talent tudi za pisanje v končnem smislu. In v bistvu zaradi tega sem se pol pridružil ekipi. No. Kaj bi tvoj job na začetku? Se pravim, ker sem bil četrti, je bilo ful stvari različnih, ampak ok, content, ful sem pomagal s content, pisanje, tukaj sem s časoma sem res osvojil to, kašen je njegov glas in smo imeli pač tak unified voice, pač različne, ker mi smo v bistvu prodali produkte, to, kar smo mi delali, so bili newsletteri, ne, smo prodali folko, subscriptions. Potem pa še, mislim, različne stvari od online marketinga, to smo vzpostavljali vse sisteme, email autoresponders, ful takih stvari. A, pa to je bilo res early za ta del, ne? Mislim, ja, če gledal, kam se je pol to vse razvil, pričakujem, da ste bili vi kar early adopteri, sicer bolj iz evropejskega vidika, ne, če bi on Američan, ja, to se tam že itak dogaja. Tam je že nablo, ja. Ja, ampak deka, s čim ste se pa pol ukvarjali? Mislim, kaj je bil, se pravi, core product, si rekel, newsletter je, da se je delal. Kako je izgledal tako, ne vem, vaš project work, working day tam v Čilu? Mi smo tako naprej, ker jaz sem s časoma pol postal tudi production director, pač skrbel za vse te premium produkte, ki smo imeli različne produkte. Zgledali to na začetku, mi je pač, ko sem jaz začel, mi je pač on, sva z njim o idejah govorila, o čem bi lahko pisali za naslednji month newsletter, pa tako naprej. Smo pa v par mesecev naprej to naredili en plan in potem šli v research, pa mi smo imeli, mislim, on je imel, pa s časoma smo pol tudi, sem tudi jaz pol to delal, kontakte ful po svetu, od odvetnikov različnih do real estate agentov, karkoli je bilo treba v teh tematikah, ki smo delali, ne, corporate structures, tako naprej. In na začetku, ja, sem z njim, mislim, večino, tudi kasneno, sem z njim to, smo naredili plana, ne, kaj bomo, čemu opisali naslednjih par številkah in potem je bilo pa, ja, research pa napisati, ne, ali pa, ja, ali pa updatei, ki smo kdaj prej napisali, recimo o banking in Panama, pa se kaj spremeni mogoče, pa smo potem updateali naše stranke, ne, kaj se je novega zgodilo. In s tem si ti dost zaslužil, da si pokrival lifestyle, kakaj hočeš? Ja, seveda, to je bilo pač normalna služba v bistvu. V bistvu to je bilo tudi eye-opening, ker že tako v štartu sem zaslužil veliko več, kot če bi v Sloveniji, če bi neki entry-level služba. In tako, tudi tako pol vidiš, ok, zakaj bi plaval v nekem mehnem bazenu oziroma se omejeval na nek mehen trg, če je tvoj trg lahko danes cel svet. Tudi strani svojih skillsov, ki jih imaš, pa storitev, ki jih lahko ponuješ, tudi kot zaposleni, ne. In to je bilo ok, to je bilo tako eye-opening, ker sem zdel v Sloveniji dostkrat, si imal omejen na to ekonomijo, 2 milijona ljudi, ok, mehna ekonomija, obstaja neki standardi, koliko lahko računaš, pa tako naprej. V veliki meri. Tukaj pa pol vidiš, če cel svet lahko tvoj trg, lahko pol kar naenkrat več računaš. Hodo. To je bilo zanimivo.
In če zdaj malo backtrackava, pa greva malo nazaj na ta tvoje potovanje na začetku. A te je bilo česa strah, preden si šel? Mi, ko smo, mene je familija me pelala na železniško postajo, mami pa mislim, da oče pa brat, ne, mami pa sestra pa brat, mislim, da. Jaz sem nekako vedel takrat, da je to to, da me ne bo nekaj časa na obiske, ja, ampak da je to nekako, ok, da se zeta, ne, to mene ne bo živeti tukaj nekaj časa. In sem se tudi začel jokati na tem avto, ko smo šli, pa valjda tudi vsi ostali družina. Sem strah, da mi je bilo v trenutku, mislim, ki je prišlo do teh odločitev, treba sprejemati niti ne. Ker zmeri pomislim tudi danes tako, what's the worst case scenario, kaj najslabši, kaj se lahko zgodi. A če mi zmanjka denarja, grem domov, a ne? Če zmeri mi lahko, ali če mi res zmanjka denarja, mi lahko starši pošljajo, whatever, tako da prijem domov in pa je to. Zdaj, kaj se ti lahko fizično zgodi, mislim, to se ti bili tako lahko kjerkoli, tako da ne vem, nisem, kaj se, pa se po moje ful dobro, kaj si mlad, da greš na tudi na tako potovanje po take bolj nevarne države, kaj malo vržeš caution to the wind, pa pač greš, ne, v Pakistan, pa tako naprej. Kako si doživu, če greva po vrsti, kako si doživu, mogoče Pakistan je bila prva taka, malo bolj drugačna država? Jaz bi mogoče z Iranom začel, ker je bilo tako, ja, no, geografska je bila prva dejansko, ja. Res drugačna. Mislim, so bila tam en mesec s friendom in jaz še danes rečem, da to so najbolj prijazni ljudje na svetu, ki sem jih kadarkoli Moj najboljši prijatelj je šel tudi v Iran in mi je isto stvar rekel. Isto stvar. Ker prvo je ful malo turistov, mi je so videla v enem mesecu, po mojem manjka 10 drugih turistov. Pač pro travelerju. In drugo je, zavedajo se dobro Iranci, kakšen sloves ima država v tujini. In zaradi teh, kombinacije teh dveh elementov hočejo prikazati državo res. Mislim, prvo so radovedni, čim pride nek tujc, hej, nimamo jih velik, ne pride jih velik, hoče s tabo govoriti, čeprav angliščina zelo slaba. Drugo pa pač hoče pokazati, ja, da ni to, kar vidiš v medijih, to je Irana. To je politika, ljudje so pa drugi. In je bilo res neverjetne izkušnje, recimo, mi da sva, ko sva začela, prvo mesto, ko sva bila, Tabriz, itak sva že prej si zrihtala, bova couchsurfala in sva res couchsurfala v enem paru, že tam je bilo super, je ta par povabil prijatelje, pa smo imeli večerjo skupaj, pa tako naprej, je zelo tak domače vzdušče, ful lepo. Potem drugo mesto, recimo, je bilo pa ena ful zanimiva zgodba, v Tabrizu sva bila. To je tako na 2200 metrih nadmorske višine, pa november je bil in je padel sneg. Ne predstavljaš si, verjetno, da je tako v Iranu, da imaš sneg, ampak ja, imaš. In midva so hotla iti iz Tabriza do Kaspijskega jezera. In so bila na avtobusni postaji in tako ni busov nekjer. In angliščina je problem v Iranu, moraš narediti nekoga, ki malo govori, ampak je zelo redko. In nekako zveva čez čas, da ni zaradi snega na cesti, zaradi mer na cesti ni busov, ne grejo tja. Tako, ok, kaj zdaj? Greva še na naslednjem konc meseca, še na železniško moč, greva z vlakom, tudi ne. In pol tam že tako popovdne malo tavava obupano po železniški postaji, pa naj vidi en gospod, pa takole naredi, pa se smeji in samo pokaže z rokami naj mu slediva in naj je pelo do svojega internet kafeja, to smo še uporabljali takrat, so internet kafej, so bila stvar takrat. In je bil to internet kafej in je bila tam njegova žena, ki je pa govorila angliško in nam je rekla, da lahko uporabljava internet za stojn, da lahko si najdeva prenočišče in tako naprej, ne. Mi dva početno uporabljava, so na internetu, ki je v Iranu sicer zelo, zelo slab, pač ful počasen, pa itak vse te zahodne stvari so blokirane, Google, vsak, Facebook, nič ni, ne. In potem čez čas, pa ona dva, kar rečeta, oziroma ona, ki je govorila anglišk, prita z nama in sta naj ona dva kar pelala okoli po mestu, šli smo na čaj lepo, večerjo, potem sta pa pelala naj v eno podzemno prostor, ki so včasih sanjeval let.
so po zimi so led dajali dol in potem čez leto ga imeli dol na hladnem, da je zdržal ne, dol časa. Zdaj bil pa to en prostor, kjer je en tip stare perzijske inštrumente obnavljal. In smo imeli privat show tam. Oh, no. On je imel tam neka dva pomočnika in različne inštrumente so nam igrali, pokazali, kako deluje. In jaz tako vidim na steni slika njega v UN, v Združenih narodih v New Yorku, pač on ni karena, ne. Perzijskih inštrumentov obnavljali in smo imeli pač privat tur, pa show, ful hodo. Pol sta pa še pelala najo k njima domov in sva tam prespala. Pač to je tak primer iz iranske gostoljubnosti. Vzela sta si čas, ne bilo treba, sta najo pelala po mestu in gostila najo doma. Tako neverjetno. In vidva sta pač zaupala dobroti teh ljudi. Mislim, a si začutil dobroto? Ali... Ja. Ja? Ja, ja. Videl se, no. Mislim, ja, ja. Pa je tudi, res je pa tudi, ne vem, da imam nek dober, se mi zdi, judgment glede ljudi. Hm. Tudi, kar si prej omenil, ja, za to delo, ti si kar začel delati s tem tipom v Polšu učile. Ja, res je, pa tudi recimo pogodbe nisem imel tako za delati. Come on. Ja, ja, ja. Tako jaz edina employment contract, ki sem imel v življenju, bila z mojo firmo, ki sem jo pol učil za štartu. Tako drugače, nikoli nisem imel v življenju še employment contract. Oh, hudo. In zdaj, ja, lahko to gledaš, da je zelo reckless. Ampak po drugi strani pa zmeri se mi je dobro išlo, ali je to sreča, verjetno tudi, ali pač imam nek tudi dober feeling, kako prebirati ljudi, ne vem, po moje kombinacije. Kombinacija, ja, kombinacija, ne, mislim, jaz tudi že, ko sem te spoznal, sem začutil tako nekaj drugačenega pri tebi, tako mirnost, tako, kada je čisto vse en, kdo jaz sem, pa da sva se tako sam srečala in da zdaj uno, bo videla, kam bo ta trenutek šel. Yeah. So se pogovarjala, basket smo skupaj igrali. Tudi, ko so šla plavati na koncu zadnji dan. No, ne? Evo, ja. Pač na easy, ali? Na easy, ja. Yeah. Ja, se mi zdi, da si tako zelo nezakompliciran človek, ker mi je zelo všeč pri tebi. Pa te ne poznam ful dobro, veš? Yeah, ampak yeah. Feeling, recimo, to, kar si zdaj govoril, o feelingu ljudi, ne. Mm. Tako da po moje, da... Ne, jaz sem mislil sicer, da ta feeling pri meni je dober zato, ker sem pač spoznal ljudi, ki so me zajebali ali pa, ne, so bili taki, ki so zaupanje izkoristili, mm-hmm. Ampak v bistvu ne, v bistvu, če se res dobro poslušaš, ti inteligenca kar pove. Vidiš neke red flags. Pač vidiš, ne. Neka intuicija ti pove. Ja. Po mojem, še zmeri lahko, no, se zgodi, ja, da ti ja, itak. Je podvisen od človeka do človeka, ne, ja. Ja. Iz Irana sta šla pol, kjer je bila prva kakšna taka država, ki se ti je kakšna taka zgodba zgodila, ki je tako world sharing. Škalo še ena zgodba, tudi v Iranu. S časoma sva prišla v Tehran. To je glavno mesto, ne? Ja, ja. Z nočnim vlakom, prideva zgodi zjutraj, po 6 zjutraj, nisva veliko spala na vlaku in midva tam hodila po Tehranu, zaspana, zmatrana, pa lačna. Pa dosti hladno, se pravim, to je bilo novembra, tako da ali temperature, ne vem, čez dan, mogoče 14-15 zjutraj, pač mojna, ne. Mm. Ja, hodil okoli, nič ni bilo odprto, da bi kje pojedla, še. In na jo vid, spet en fant, na enih let, nasmejan, začne z nama govoriti perfektno angleščino in na jo pele nekam, da so lahko pojedla. Potem pa na jo pelju k njemu domov in so ostala bar njemu en teden. On je živel s sestro in sestra je takrat šla k eni frendici za tist teden, da so lahko midva pač tam spala. Ja, hodo. Ja. In tudi midva so pred potovanjem sva imela cilj, željo, da spoznava, kakšno je res življenje v Iranu, ne, ker imaš to življenje, ki je na vzven, potem imaš pa življenje v privatno življenje. Pač se veš, na vzven je zelo restriktivno vse, neporočeni moški pa ženski se ne smejo sploh družiti, itak barov, itak ni, alkohol je prepovedan, ilegalen in tako naprej, ne. In so hotela malo čez ta zitit pogledati, kako res živijo. In to je bilo takrat pri njemu, smo takoj pač videla, on na jo pripelo stanovanje, odpre vrata, v kotu je hladilnik, na vrhu hladilnika viski, vodka, tekila, ne, tako, takoj. In tako hitro vidiš, da
Lej, mladi ljudje po celem svetu pač hoče iste stvari, družiti se, spoznati fantje, punce, pa obratno, pa tako naprej, žurat, čist normalne zadeve. Mm-hmm. In vmes sva tudi pol enkrat med tem tednom, ko so lo te hrano, so se odločila, hej, greva smučati. Veva, da so smučišča v Iranu, lej, tle sva, pa še tak čas leta je, da je sneg, greva smučati. In izven te hrano so tri smučišča. Jaz so šla na najbližjega, ki je tako dobesedno, greš z metrojem do končne postaje, potem pa taksi je na 15 minut, do spodne postaje gondole, tam najameš opremo, čisto vse dost normalno, kot si lahko predstavljaš tukaj v Evropi in potem z gondolo greš, koliko je, 3000 neki metrov, točal se reče gori po smučišču. In potem smučaš, mehno sicer smučišče, par sedežnic, par vlečnic in to. Šla sva na petek, kar je nedelja pri njih, ne? In to pomenilo, da je bilo ful, kako so gošli. Čaki. Šla sva na petek, ki je nedelja pri njim, kva to pomenilo? Za muslimane je petek nedelja, ne? Je holy day. Je dela prost dan. Tako, ki je v krščanstvu nedelja. A sam jaz nisem tega vedel, ali? Ne? Ok, dobro. Tako mislim, da sem... Petek je, ja. Ja. No, hodo. Petek je njihov holy day. Hodo. Tako da prost dan, ful, kako hoče iti gore, ne? In 2 ure so čakala v vrsti za gondolo, da sploh prideva gor. Potem pa, ko gor prideva, so pa videla, da večina ljudi sploh ne gre smučati gor. So večina vsi tako mladi in gre gor samo, da se družijo, ker je malo manj te repression, social repression, oziroma, da jih gledajo, kaj delajo. Ne? In grejo fanti punti samo, da se družijo lahko, da se pogovarjajo. In je bo ful zanimivo tudi videti. Oblečeni gor grejo, kakor da bojo smučali, kar tudi pomeni, da recimo punce imajo normalne kape, pa lase pol plapolajo zadi, kar ne vidiš, ne, drugačne ulici. In tako, wow, ko si enkrat tam, potem ti je to wow, ne, da vidiš lase. Vidiš, koliko je to pomemben na ženski. Ful različne kulture si ne predstavljaš, dokler nisi tam, ne? Ja. Sicer na splošno v Iranu tako, ko lahko pol povemo v Pakistanu, pač v Iranu ženske so posotane na ulici skozi, pa tudi v teh večjih mestih, recimo v teh hranu, bojo izzivale pa nosile tukaj, ne, ruto. Ja. Zato se je pač zgodil, kar se je tudi lani zgodil, ko so eno zaprli, pa je pol umrla v priporu, ker je pač ni bila neprimerno oblečena in potem so bili protesti v Iranu lani. Ja, to se spomnim, ja. Kaj je že bila ona? Ne spomnim se točno. Ja, okay. Mislim, da je Kurdina, ampak ja. No in to je bilo zanimivo. Mi je tam smučala potem cel dan, greva dol po koncu smučanja, spet čakanje na gondolo, ogromno folka hoče dol, prideva dol, pada dež, spodne postaje gondole, vrneva opremo, dobiva spet signal na telefonu, moj friend dobi message na couchsurfingu, ena punca mu piše, hey, you wanna go to a party? Mi je tako, fuck yeah, wanna go to a party, v Iranu. Greva v taksi, dava telefon taksistu, ona mu pove naslov, kam mora prijeti, mi da prijeti direkt iz gore. V smučarski opremi. Mi so si posodila od tega, ko so pri njemu bila tudi tako za oblečiti, kakšne kape, pa rokavice, pa tako naprej. Prijo direkt tja, pač pred eno hišo, taksi vstavil, pozvoniva, odprejo vrata, muzika igra, ljudje pleše, alkohol teče, pač normalna žurka, kjerkoli, ja ne, si predstavljamo tukaj. In to je bilo lepo videti, da so doživela to, kar so hotla, ne samo pri Aliju, kjer so spala, ker smo tudi žurali, tukaj je pa res žurka. Ne? Velik folka, muzika, alkohol, tako naprej, ples. Pa je imel kdo izmed njih kakšno izkušnjo, da so jih dobili ali pa koliko dejansko si upajo oni riskirati? Ne, ampak sem pa slišal, sem pa povedal, da je kar redna praksa, ni se to zgodilo sicer na te žurki, da se blizu shoda, da vsak da neki, da je nek prispevek, whatever, 10 evrov se recimo vsak da in da potem, če policija pride, se to preda. Se preda. Ok, na ta način se bolj to dela. To sem slišal. Ja. Tega meni tukaj ne slišal. Kje pa alkohol načel dobijo? Večinoma se iz Turčije vse prešverca. Spravimo še v bistvu alkohol dilerje. Ja. Pa vred, mogoče kaj tudi po teh lep z ladjami, ampak kakor sem mi rekel, takrat iz Turčije pride velik. Pa pa tudi varijo kakšne te svoje stvari, domače, šnaps, rakija, arak, rečejo tam. To mi je pa razlagal, to mi po moje Krušič.
da je bil v Iranu in da je en razlagal, da so na eni poroki švercali, da so svoj ta neko domačo pjačo in da jih je ne vem kako slepel. Stari, se to zdi samo to reči, ker to sem pa v pol, ko sem bil v Pakistanu, kupim časopis in vidim tako novico, sta tako, 27 people blind at a wedding, ki ima ta domač alkohol in to pač je questionable quality in se pa tako stvari zgodijo. Ne? Ja. No, ne, ni mi on razlagal, Žiga mi je razlagal, prijatelj moj najboljši, ki je bil tudi tam. Je rekel, da je pač folk uslepel zaradi tega na poroki. Slaba, ne. Okay. Sej, če sem to pol zvidošel. Ja, itak, mislim, dobro, sem si pil commercial alkohola, ne, viski verjetno. Tudi Arak smo pil. A si tudi pistil? Tudi so nam dali, ja. No, se verjetno, če ga mal, ni panike, če se ga pa usuješ s tem, pa zna biti. Pa po moje tudi pomemben, če vidiš s kom si, verjetno se to bolj na kakšnih ruralnih predeljih v vaseh dogaja bolj. Ja. Te, ki so bili pa, ker to je, severni Tehran je tak bogat del mesta. Aha. In tudi taki so bili tam ljudje, oziroma te fantje punce, ne? Hiša bila pač lepa, velika, ne? In verjetno pač oni si pridobijo kaj bolj kvalitetnega. Kva pa tobak, čiki, kadijo oni? Ja, kadijo, ja. Bi rekel več k mi, ali mislim, k mi? K... Ne. Ne? Ne. Isto. Maš pa tudi seveda, kjer je zraven Afganistan, pač hašiš. Ja. Je popularen, večino, hašiš, mislim. Trava tudi, ja. Velik tega. Nisem... Mislim, nisi izkusil, verjetno, ne? Mislim, smo tudi izkusili, ampak ne vem, koliko je pa pogosto. Ja. Kaj postale droge? Aj prakticirajo kaj, ali so bolj konzervativni? To pa ne vem. Kasnej sem tako, ker bereš novice, pa to zveš, da imajo problem s temi opioids, ki pride iz Afganistana veliko s heroinom. Iz Afganistana, kjer je na te tranzitni potni za Evropo. Ampak to sem jaz sam tako iz novic vedel, nič drugi. Ja, hudo. Se pravi, če bi tako povzel v enem stavku, a pa dveh, razliko med percepcijo general perception Irana in tvojo izkušnjo, kaj bi rekel, da je glavna razlika? Da so konc koncev ljudje kjerkoli na splošno po svetu zelo podobni si, v smislu res tistih osnovnih zadev, ki jih hočejo eden za drugega, ali je to družina, ali je to pač partner, ali to, kar si mlad, hočeš spoznati nasprotni spol, take stvari, tako. Mm. Razlike, ki se ustvarjajo, so tako, na nek, bolj umetne, kaj ne. No. A bi rekel, da se je to pol tudi sam potrjeval, ko si več potval? Ja. Da v bistvu smo nekako si vsi enaki. Podobni, ja. Podobni. Sicer je pol velika razlika, recimo, naslednja država, ne, Pakistan. Ja. Tisti je pa res čist, ker recimo Iran je še, vidiš neko to kontinuiteto tako iz Evrope, pa tudi dost, ne zgleda toliko drugačni spet, kot mi. In vse tam je dokaj normalno, infrastruktura in vse tako, ki ima revnejše lahko, ampak dokaj tako poznano. Potem pa prečkaš v Pakistan, je pa res velika razlika. Ne? Že na meji vsa ta infrastruktura tam na iranski strani, tako kot sem rekel, nekaj normalnega. Prečkaš v Pakistan, se pa asfaltna cesta konča, pa je samo še, ker to je edini mejni prehod med Iranom pa Pakistanom, je v Balochistan puščavi, bliz meje z Afganistanom v bistvu. Ja, in prečkaš in potem se konča asfalt in je sam še pesek puščava. Tam ti pasporte pogledajo v neki temni mud hut, glineni taki strukturi. Potem mi da so bila spet s friendom Medina, v bistvu tujca, ne Pakistanca, Iranca. In takoj so mogla zelo prijazno k šefu policije tam na tem obmejnem postu spit čaj lepo k njemu, vse v redu. Potem so mogla pa še... To na pakistanski strani je potem en mejhen kraj, Taftan, čist malo ljudi, ne vem, po moje, 1000, kaj tazga, nizke hiše, eno nadstropne, take zelo sive, bele, nač puščavske. In so mogli iti tam na policijo, da se prijaveš spet kot tujc, ker potem od tam vzameš bus, ker naslednji, prvi kraj, kamor greš, je Kveta, ki je pa tako ene 24 ur, 25, 26 ur stran z busom. In zato vožnjo z busom moraš ti
tam najet oboroženega spremljevalca. Svojega. Ja, kjer je ta Baločistan, to je zahodni del Pakistana, ima tak low level of insurgency, se pravi, so ljudje, ki tam živijo, nekako borijo proti centralni oblasti v Pakistanu. Ni neki zdaj open civil war, ampak se pa dogajajo stvari. Tako da je to obvezno za vse tujce, da naredijo in mi da prideva tja na, na policijsko postajo. In to je ena taka stavba, ena nadstropna z dvoriščem na sredini. Mi da prideva tja, naivna, z backpacki, stopva noter na dvorišče, na drugi strani dvorišča nas gledajo zaporniki. Tako, čez rešetke. Sem tako obrazje, vidiš. Oh, fuck. Tako, ok, kje so zdaj? Zdaj pa nismo več v istem svetu, kot je poznan svet, kot je bil še Iran, recimo. Oh, zdaj pa to nekaj drugega. Potem tam dava svoje podatke pri policiji, nama dodelijo enega oboroženega spremljevalca, ki je bil, do tukaj je bil, ampak je imel pač kalašnikov. In ona je bolj povabil k njemu domov, on si je delil eno sobo v bistvu z enim še drugim moškim. Smo tam nekaj pojedli, to je bilo tudi lepa izkušnja, koliko so vse, nima je noč, on nima noč, on je tam delil si eno sobo z enim, pa ne, pa tam hrano nama dal, ne, svoje. Smo malo pojedli tam na tleh, potem pa jaz so kupila karte tudi za njega, za bus in potem šla na bus. In ta bus je bil pa vsake 20-30 minut, je bil en checkpoint, kjer smo mogla midva kot edina tujica dol z busa in v papirnoto knjižico zmeri dati svoje podatke, passport details, tako naprej, zato da bi oni vedeli, kje so bila nazadnje, če bi se karkoli zgodil z busom ali pa ne znamo. Oh, shit. In ta obrežen spremljavac spoh ni šel do konca, sicer tako enkrat sred noči, ker to je bila, se pravi, več kot 24 ur dolga vožna, je on kar šel dol in šel domov verjetno. Mi da so pa prišla v ta kraj Kveta, ki je bil takrat Taliban headquarters, ki je to čisto sam čez čez hribe od Afganistana. Tako da tam se je zmer kje dogaja, tako je bilo v novicah, zmer kakšna bomba ali kakšna napad, karkoli. Pač mi da nismo nasrečeno, če tega doživela, da so bila 3 dni v Kveti. V bistvu bi to prvi kraj v Pakistanu znaju, sva videla spah, kako, kje sva, kako deluje, take stvari. A sta slišala kakšno zgodbo od domačinov, da se jo delili z vami? Vaju tako presenetla, šokirala? Ne, ker nisem imela toliko, nisem imela tako osnovne interakcije, sicer z jezikom tam ni problema, ne, ker so bili oni del British India, Pakistan, tako da angliščina se kar govori, samo vse nisem imela na interakcije. Je pa to zanimiv pri Pakistanu, da mislim, da je 180 milijonov ljudi, ampak je prva taka država, kjer sem pa dost, se mi zdi, edina, kjer sem občutek, da nima neke prihodnosti. Mm. Zato, ker je od teh 180 milijonov ljudi 2/3 nepismenih. Res. In tako, kaj boš pol naredil, če 120 milijonov ljudi ne more brati, pisati? Ja, pa tudi zdaj, mislim, a se izboljšuje kaj stanje, ali dejansko so še vedno... Nisem spremljal, ampak domem, no. Da bi kaj več v šolo vlagal, ali pa da bi se ljudje odseljevali ven po pismenost, ne vem. Mislim, velik Pakistancov vse nje v tujini, velikih dela na Bližnjem vzhodu, v Emiratih, Katar pa tako naprej, sam sen, toliko velik ljudi je. Za Pakistan pravijo, da je, tako pravijo, da je, skoraj vsaka država ima svojo vojsko, redke nimajo, pakistanska vojska je pa edina vojska, ki ima svojo državo. Vladuje vse. Oni se, veš, imajo ta konflikt z Indijo, že prej so bili to vse skupaj pod Britanci in potem je bil ta, so se razdelili zaradi trenj med muslimani pa hindujci in tako naprej. Se pravi, niso muslimani. Ja. Tako da, pač imajo tudi jedrsko orožje, ne, kar je malo scary v taki državi. Znači, toliko nepismenih je malo scary, Ja. Tako da to je bila res taka, pa še recimo, prej sem rekel, v Iranu skozi vide ženske, recimo, posodno ulici. In tudi do tebe pristopijo, čeprav ne smejo, ne, uradno, do moških, kar tako pristopiti, ampak pristopijo na ulici, pa hey, can we have some tea, I just wanna practice my English, pa tako naprej. To se ful pogosto dogaja, ful lepo. V Pakistanu se pa zgodi, da velika spoh ne vide žensk na ulici, samo moški. Zaprte doma. Zaprte.
ker si to prvič videl iz svoje roke, kakšen je bil občutek? Neprijeten. Pa še moški, tako res ful, jih ima te tradicionalno eno oblačilo, šalvarka mi se reče, je taka neka tunika, pa vse barve so vsa take sive, rjave, okr, take. Kde jim manjka eno bistvo življenja? Ja, čudno je. Tak čuden feeling. Sicer lej, po drugi strani se so spoznala tudi super, pač v mestih imaš potem tudi urbane ljudi, ne, in tako naprej. Tudi za, takrat sva, nekako sva prek Twittera, se spomnim, spoznala en par Pakistancev in smo se pol dobili v Lahore v mestu, tako na pijači, vse tako moderno, tudi lokali pa vse. Je bilo cool, celo alkohol tam lahko piješ, ne, sicer. Aha. Ja, je dovoljeno. Za muslimane ne, ampak uradno, ne, pač mislim to, vsak zase, ampak lahko dobiš. Tako da sva ta tudi element doživela sem večina, je pa res tak, fuck, nima prihodnosti. Deva en kontrast, partegant, nerealen, Latinska Amerika. Ja. Yeah. Koliko različni so pa ljudje tam, mislim, a sploh imaš občutek, da si na istem planetu? V primerjavi z nami ali z temi državami? Z Pakistanci, recimo. A ja, to pa res ne, ja. Iranci, ne vem. To pa res ne, to pa... To je pa res, ja, čist drug planet. Tudi energično, mislim. Ja, ja. To so, mislim, zame so latinoameričani res... jaz sem tam že dolg časa in pač velik del teh 11 let, ko sem bil v tujini. In so mi res pokazali, kaj je v bistvu pomembno v življenju. In to je? Ljudje, ki jih imaš rad, ki ima radi tebe. Znajo uživati življenje. S prijatelji, s družino, s partnerji. To vse tiste klasično, če pomisliš na Latinsko Ameriko, ne, ples, zabava, tako, pač to se res se dogaja, ne vem, vsako nedeljo se družina zbere, nek širši krog in se druži in je ful lepo to videti, kako imajo, meni se zdi, da imajo prioritete ful dobro pošlihtane tukaj. To, valjda se pa to pozna na drugih stvareh, z razlogom ne poznamo veliko nekih inovativnosti, ki prehaja z Latinske Amerike, tako da nek balance moraš ujeti, ta pravi. Ampak meni je bilo to ful lepo videti. Ki znajo res uživati ceni življenje. In da na koncu, kaj najbolj pomembno je, so te trenutke, ki jih deliš z ljudmi, ki jih imaš rad, pa kaj imajo ni tebe. A misliš, da je to povezan z svobodo, direktno? Koliko imaš ti dejansko svobode kot človek v državi? Jaz bi rekel, da ne, ker se imaš tudi tam države, ja veš, kakor Venezuela recimo, ki so po diktaturo represivne. Pa dobro, ste v primeru Venezuela, res je ogromno Venezuelcev šlo, četrtina je šlo iz države, ampak čist kot core, kot ljudje, se pa še zmer znajo, znajo živati življenje. Tako da se mi zdi, da nima. Ne vem, čemu bi to sicer pripisal, ampak se ta miks, ki se je ustvaril tam, je pripela do tega. Kaj pa samo zavest? Jaz sem pri tebi opazil to takoj, ko si prostopil do nas, ne? Si zelo samo zavestno prišel zraven. Vzel meni žogo iz rok za basket, malo začel tapkati. Jaz ga gledam, rekel, okej, Jure, o super, gremo basket, pojmo, sem bil tako, pa to je to, stari. To je zdaj zanimivo tebe slišati, ker če bi zdaj z moje perspektive, ne, če jaz vas tam vidim 5 fant, tetovirani, vse tako, malo intimidating, ne? Ja. Ampak, ne vem, jaz sem videl tam žogo in nekaj se je v meni zbudila, veš. Jaz si tako sem še zmer otrok, ko vidim žogo in tudi mislim, da sem 20 let strpal, tudi na igrišču pa to. In ja, pač sem rekel, da imamo žogo, da malo zavrtim na prsto pa tako naprej. Ja. Ja, pa smo šli pa igrati. Da je zanimiv, ker, ne vem. Drugače jaz ne bi mislil, da veš, da sem,
ful samozavesten. A res ne? Ja, ja, ja. Kaj sem imel tako občutek, pa sem te hotel vprašati, kaj bi svetoval nekomu, ki ni? Ne, jaz ne bi rekel to, sploh. Ne? Ne. Oh, hodo. Ja. Mislim, dale so ti pa neke te izkušnje, verjeten, ki si šel v svet, ki si spoznal nove ljudi, pač tam ne moreš biti lih. To je pa res, ker si velik v izven svojega comfort zona, to je pa res, ja, in potem ta svoj bubble malo razširaš, oziroma comfort zone. Ja. In si malo bolj comfortable, ampak čist konkretno v socialnih situacijah je še zmeri so dost, kad imam ta social anxiety, ne bi rekel, da se bo čudno samozavestnega. Zdaj, ful je odvisno tudi s kom sama, ne. Čist neka neopisljiva, nek energy, nek vibe, z nekaterimi lahko takoj za vibem, prvič poznam, z drugimi ne, tako da tega je tudi odvisno. Ja, jaz mislim, da je tvoj energy zelo lep. Hvala. Zakaj misliš, da je tako? Fak, da bi sam to odgovoril, težko. Kako si prej že rekel, ko si opazil, ja, miren sem, to pride malo že po naravi, malo tudi, pride tudi po stoic philosophy pa mentality, ki sem spoznal pa bral o tem. Sam nekako je že bilo tudi natural to meni. In potem se videl, ja, sej, je kar tak dober operating system za živet. Da ne skrbiš za stvari, ki niso v tvojem kontroli, ne? Da jih spustiš, skrbiš samo za tiste, ki so. Tako da to bi jaz rekel. A imaš kakšna tako, lepo, da si stoik omenil. So zelo lep balance nekem yeah. takem spirituality, pa igrivosti, pa otrokov tepa. Ne? Yeah, yeah. Zelo ti dajo še lepšo priložnost ti dajo, da to res dober izkusiš v življenju. Ne? Mm-hmm. Ker imaš drugače načeloma stvari pošlihtane. Mm-hmm. In si lahko to prvoščeš. Saj tako jaz vidim. No? Mm-hmm. Kaj je od kakšnih stoičnih rekov oziroma modrosti? Je nekaj tazga, kar je ratal tudi tvoja, ne vem, kako bi rekel, življenjska miselnost? Ja, ta, ki sem že omenil, je definitivno najbolj pomembna. Pač ne skrbiti za stvari, na katere ne moreš vplivati. Osredotočiti se na tiste stvari, na katere lahko vplivaš. Kar velikrat pomeni novice, pa neka širša družbeno-politične stvari. Nekateri bo rekel, da mogoče to ni najboljš. Ne vem, jaz pri sebi gledam pa vidim, kako se počutam ob tem. Ker jaz, ker sem bil mlajši, sem bral skozi časopise, medije. Na koncu sem se učil študirati. Na FDV te stvari, tako da skozi sem spremljal. Še zdaj pa če rad, me zanima, kaj se dogaja po svetu. Ampak da bi me pa to pa ful skrbel, oziroma da bi bil upset glede tega, ali pa frustriran. Ja. Tako, ne. Ja. Zakaj? Pol druga ena stvar stoična, ki mi je ful všeč, je tudi fear setting, kar sva malo že pregovorila, se pravi to, kaj je najslabša stvar, ki se ti lahko zgodi. In si jo probaš predstavljati, vizualizirati in potem kar nekrat ni več tako slaba. Ok, če recimo, konkretni primer, če v zadnjih dveh letih sem velik ljudi pa prijateljo srečo, ki so bili, so mi rekli, hey, I'm thinking of, you know, quitting my job, ne čutim več, da je to. In jaz sem vsak mu rekel, ja, do it, quit. Mm. In prva reakcija ponovati je bila zmeri, what? Mm. Šok, tako, hej, ti si prvi, ki mi je to rekel, ponovati mi vsi rečejo, imaš dobro situacijo, tukaj službo, dobro si plačan, ja, whatever, ja. Plačan, zakaj bi to pustil, ne? Ja, ja. Meni je bilo pa zmeri, ok, če že zdaj razmišljaš, da to ni to, zakaj bi še ustrajal v tem, ker what's the downside? Karkoli boš naslednjega naredila, se ne bo išlo, ali to svoj biznes, ali čisto neka druga karjera, ali druga priložnost. Če se ne bo išlo, pa če zmeri boš lahko nekaj, kar si predelil, nekaj podobnega, najdu. To mi je ful tak liberating feeling. Ful je liberating, bravo. Res, jaz tudi ogromno tega zdaj dobivam, veš tako, po eni strani dobim DM, kao, ej, ful mi ni všeč v tej službi, rad bi nehal, istočasno pa sam ne moram nehati, ne. Mm-hmm. Ampak tako, kaj si ti rekel, pač ja, nehi, to je to. Ja, ne, pa kaj, prav, lej, ne, plete zgodbe, itd., ne, itak so to na konc dneva sam neki strahovi, ki ti vam pridejo, ki so ti drugi dal noter, ne.
pač kaj najslabša stvar, ki se ti lahko zgodi, je ja, to, da boš mogel pač nekako sfajtati čez mesec, par mesecev, 3, 4, 5 mesecev. Ja. Sicer valj, da se to zmeri, rečem vsakmu, vse fajn je, da imaš neko, nek safety net za par mesecev, tako si ja, rekel, ne? Ja. Kar pač vsak nek finančno odgovoren posameznik bi mogel imeti. Strinjam. In potem pa se res lahko igraš s tem, če imaš nekih pol leta savings, da lahko preživiš normalno, ok, si daš 3 mesece, da nekaj probaš, a nekaj novega najti, nekaj novega ustvariti in če ne vidiš nekega traction, pa če ti to ni to, ok, poiščeš službo, kjer si prej delal tist field ali pa whatever, bi se zmeri. Ja. Tako res worst case scenario, kaj, še zmeri lahko, če živiš recimo sam, pa ne moreš pač, ali imaš cimra ali pa k familiji, tako worst case scenario. Je pa to, ki si rekel, ja, veliko folka reče, da ne more, ne vem, pustiti službe, pa to, to je pa že Nassim Taleb rekel, un avtor od Black Swan. Mm-hmm. There's two things that are the most addictive in the world, heroin and a monthly salary. Yep. Yep, in je resnica, star. Jaz sem se odvajil od mesečne plače, ne? Ni luštena, ne? Ja. Ni luštena, jaz sem bil navajen dobiti lepo plačo. Neki redni prilivi, vsak mesec pride. Kar nekrat je bila nula. Ja. Pa naslednji mesec nula. Mm-hmm. Pa naslednji mesec nula od novega denarja, ne? Hvala Bogu sem si našparil, sem imel neke take stvari, ampak ja. Ja, ko vidiš, za savings topijo, je pa... Ja, točno to, a ne? Anxiety inducing. Ja. In pol sem v enem mesecu zaslužil, ne vem, 9 jurjev, a ne, ker sem prvi workshop razprodal takrat letos, kdaj je bilo to, marca, aprila. In sem bil tako, to je pa dober, a ne. Pa sem pa naslednji mesec ugotovil, da nisem jaz zaslužil v bistvu 9 jurjev, ampak sem zaslužil 9 jurjev v 7 mesecih, ne, ja. Kar pa spet ni veliko, ne. Ja. In se tako, pač, čez glavo ti grejo take zadeve, pa uno, pa še zvedel sem, da je Ana noseča, ne, pa si tako, uno, ok, ja boš lahko, ali jih zanj sem mi povedal, Ana, jaz tep, takrat raj nisem povedal, kakšna je situacija, ja. Ker sem mogel jaz iti čez to kot, ne vem, nekdo, ki se zdaj postavlja na noge. Ja. In je ratala, ne, hvala Bogu. Čestitke za to. Ja, hvala. Sploh ja. Za to, da si res, ko pričakuješ otroka, to pa ja. ful teži še, ko imaš to odgovornost. Pismo, ja, ampak veš, da ti bom čist popravic povedal, meni je ratal, čez ta proces čez dali laži. Zato, ker se mi je dejansko dogajal unok, česar sem se bal. Okay. Kaj, če naslednji mesec pet nič ne zaslužim? In nisem. Kaj, še kar sem kle? Še kar diham? Še kar pa čez dali bolj mi je v bistvu, ker čez dali bolj delam tist, kar bi rad delal. Ampak je kle ta element sacrifice-a, ne? Torej žrtvovanja. Pač ne moreš kar vsega imeti. Ne? In je treba pač žrtvovati določene zadeve, da si ti nekaj zgradiš. In ja, kle sem te hotel vprašati, kako si ti svoj biznis štartil. Ta proces, če me mogoče lahko peleš čez njega. Ja, jaz sem po... Jaz sem delal 4 leta po tistem Cybermanu, ko sem prej rekel, ko smo pomagali ljudem International Diversification. Po štirih letih sem se malo naveličil tega dela, pa tudi ni bil več challenging, jaz sem bil druga oseba v biznisu, bil je lastnik, pa potem jaz. In tudi ni bilo neke poti očitne naprej, da bi še rastil v tem smislu. In sem pustil službo. Nisem pa imel še plana konkretnega, kaj naprej. Imel sem nasejvan, tako da sem lahko še preživel in sem si vzel v bistvu gap year off in sem potval. To si bil v Čileju, kaj se je to zgodilo? Ja, v Čile sem živel ja, in ja. Pustil, vse smo se na dobrem končal razmerih ja. In tako naprej. Okay. Ja, in... Potval, bil v Evropi čez poletje, potem pa šel spet v Azijo, pol leta tam še drugič z motorjem prevozil v Vietnam, pa Sever Tajske, pa Filipine, pa tako naprej. In med tem enim letom, jaz sem sicer pristaš tega, da ne skočiš takoj v neko novo zadevo, ja. Ampak da pustiš malo, da se ta vakum, ta praznina zapolni stvarmi, ki vidiš, da so itak v tvoji glavi, pa začneš razmišljati o stvarih. Ali pa, da se ti neka priložnost pojavi. Kakor se je tukaj recimo pri men, nisem imel nobenega konkretnega plana. In potem v tem času v Aziji je prišla ideja za startup. Jaz sem bil v Bangkoku in zvedel za eno aplikacijo, jo začel sam uporabljati. To so bili popusti v restauracijah glede na čas dneva. Se pravi, če si predstavljaš ob
štirih, petih, ker ni nobenega restauracij, pač restauracija da 50% popusta, 40-30, tako gradual popusti, da privabi ljudi takrat, ker ni nobenega. Jaz sem čist tako kot user to uporabljal, mi je bilo fenomenalno tam v 5-star hotele v Bangkoku hodil na buffet lunche za 50% popusta, super izkušnja. In potem čez čas začel razmišljati, I'm gonna take this to Latin America. Tam sem že preživel, tam sem imel že residency, prebivališče, poznal ljudi. Pa še bil sem takrat, tudi pa sem potoval z eno punco, s Čilenko, ko sem skupaj. Jaz se vprašal, ona je bil tam iz Čila. In sva rekla, da imamo to prinesti od Čile. To idejo. In na začetku sicer prva ideja je bila, da bi ta startup je bil že kar dosti uspešen, bili so že v ene šestih mestih, trgih ali celo več, 8 po Aziji. Dobili so že Series A investment od TripAdvisorja 10 milijonov, tako da so bili že kar, so bili v expansion phase v bistvu. In prva ideja je bila, ok, da mi uporabimo njihovo tehnologijo, ki jo že imajo, mi pa naredimo sam business development na drugi strani, ampak pod drugim brandom v Latinski Ameriki, pod drugim brandom zato, da nimajo oni reputational risk, če mi zajebemo stvari, ja. Pa tudi narja nobenega nočemo od njih, tako da nimajo tudi noben financial risk, v bistvu bili nek silent partner. In sem jaz napisal email CEO-ju, ki je bil en švicar. Bil je, subject line je bil, ta startup se je imenoval Itigo, se še zmeri obstaja. Ne, se zdino, nisem pogledal zadnje čase, ampak mislim, da še zmeri. Does Itigo want to be a part of this? Question mark. Je bil subject line in sem povedal to, kar sem zdaj tep, kakšna je ideja. In smo se dobili z njim, pa z še enim tajskim co-founderjem na kosilu. In oni so rekli, ja, zanimivo, cool, to bi bilo zanimivo za nas. Potem pa, kmalo zatem so pa oni dobili še eno 10 milijonsko investicijo od TripAdvisorja, Series B. In ta komunikacija je postala vedno bolj počasna. In smo videli, da kakršnakoli odločitev, ko je bilo treba sprejeti, bi oni mogli teh dobiti odobritev od TripAdvisorja, ki je publicly traded company v New Yorku. Te so headquartered v Bangkoku, mi bi pa bili v Santiago, se pravi, že ta komunikacija bi trajala tako minimalno 48 ur, če ne 72. Ja. In smo se potem odločili, ok, dej, bomo vse naredili iz nule sami. In smo naredili aplikacijo sami, potem tako v kakšne 7 mesecev, da smo MVP naredili, pač vse čisto začetka od logike aplikacije, kako deluje, pa tako naprej. Potem launchal januarja 2018 z 5 restauracijami, v takem zelo koncentriranem delu mesta v Santiago. In potem začeli počasi valiti to kroglo na zgor proti hribu, pridobivati več restauracij, userjev. S časoma smo, po pol leta smo v en accelerator program vstopili v Startup Chile, kar je bilo full hour. Dobiš finance seveda, $40,000 približno takrat, plus kontakto full, povezav z komerkoli hočeš v bistvu, pa tudi z investitorji, pa tako naprej. Pa še ta social aspect, da si z ostalimi founderji, ker pač biti startup founder je zelo taka osamljena izkušnja. Takrat je bilo že tako, pač potem, to je bilo eno leto potem, kar sem jaz pustil, smo začeli delati na startupu. Ok, zdaj po enem letu, zdaj finance so malo že nizko, a ne? In delaš od doma, socialnega okroglih nimaš, ker ne hodiš veliko ven, ker si ne moreš prevoščiti. Ja, ja. In je tako zelo tak lonely feeling. Ne? In pol, saj, ko smo bili del tega accelerator programa, smo saj imeli druge tudi founderje, smo z njimi lahko se družili, pa delali smo v coworkingu, tako da to je bilo fajn. Ne? To še kar furaš zdaj? Ne, jaz sem to potem pred 3 leti prodal svoj delež. Aha. Mi smo prišli... Se pravi, tukaj največje delo je bilo pridobivanje restauracij. Mi smo bili platforma med useri pa med restauracijami. Ja. User acquisition je bil za nas dost easy, kjer je prvi zastojna aplikacija, pol je ful atraktivno, ješ s popusti do 50%, tako da naši pač Instagram, Facebook ads so bili restauracije s 50% off. Ja, ja. Ful atraktivno, pa še tako zelo je bilo viral, ne, če gremo 4 jest na rezervacijo, pa zdaj samo jaz vem, 3 pa ne, zdaj še ostali 3 pač vejo in potem se je ful hitro to širilo. Ja. Pa taka, feel good story je tudi bila, ker to je bilo glih v času, ko so bile vse te delivery platforme, so bile tam dol in so fajtale se med sabo za market share.
6 ogromnih delivery platform, od Uber Eats, pa Glovo, pa še ostale, pač Rappi, ena ogromna tam v Južni Ameriki. In to so pač sami metal denarne, da so za user share, Glovo je s časoma šel recimo iz onega marketa, kjer jim ni znesel. Mm. Mi smo pa, se pravi, naš nek message tudi je bil, vsi hočejo zdaj, da si ti, da ostaneš doma, pa gledaš Netflix, pa naročiš pico, ne. Naš, kaj pa mi hočemo je, da pa greš v restauracijo, pa se družiš s svojimi dragimi. Ja, ja, ja. Z družino, s prijatelji. Kar je tudi za Latinsko Ameriko, tako kot sprej rekel, bil dobar USP, ne. Ja, ja. Tako da smo bili z tega stališča drugačni. Tako da za userje je bilo to ful atraktivno, zaradi tega smo se pa tudi v medijih dosti pojavljali. Ja. Tako da smo prišli do tega, da smo bili 7. najbolj zlovdana aplikacija v food and drink kategoriji. O, hudo. V Čilu. S tem, da smo imeli tako res tiny budget za adse. Pred nami so bili pa McDonald's, Starbucks, Uber Eats, Rappi, Burger King. Ja, ja, ja. Tako neverjetno je bilo. Tisto video, da smo mi pa tako number 7. Zdaj največ dela je bilo pa valjda z restauracijami, predobivati restauracije. On board, ful je konzervativna business culture nasplošno v Čilu, tudi v Latinski Ameriki nasplošno. Pol pa še restaurant industry je zelo taka, vejo, že skozi delajo po nekih standardih in zakaj bi spremenil. Pa še zelo imaš tako različen spektr med restauracijami, imaš ene, ki so family owned restauracije, ki že 30 let obstaja, imaš pa korporacije, ki imajo 15 restauracij in to furajo čisto sam kot biznis. Oni te prvi so ful tudi emotionally attached, pa imajo neke identity build-up v tem, da so lastniki te restauracije. Ti se pa čisto corporate lastniki restauracij. In je bil čist, kako prije do teh različnih strank je bil, oziroma restauracij je bil challenge. Ne? Ja, dolg čas ti zih ni bilo, ne? Ne, mislim, bilo je ful je to frustrating. Vada, iz dneva v dan je bilo to ful frustrating predobivati te restauracije, pa ker te ghostajo, pa spoh se ne oglašajo, pa tako naprej. Ja, ja. Pa ta proces je bil res tako lahko, imel si enkrat, smo se dobili z restauracijo danes, pa smo jutri že z njimi, smo jih že onboardali, so vložili na aplikaciji, do tega, da je to trajalo več kot eno leto, ali pa še več. Ne. Tako ta proces je bil res tak. Ej, kaj pa bi rekel, da si v tem procesu, ker si bil, lahko je ta celoten proces potovanja, kaj bi bil najboljši na svet, ki si ga dobil? Tako, mogoče lahko od čistega strangerja, se pravi čist ene neznane osebe, ali pa od enega, ki ga poznaš. Ampak tako, če bi te zdaj vprašal, kjer je najboljši na svet, ki si ga dobil v lajfu, kaj bi bil? Pa kje jaz ga videl? Slišal. Moče bilo dva. En, lahko sam ponovim tisto, kar sem prej rekla, pač naj te skrbi samo za tisto, kar lahko kontroliraš za drugo, ne? To sem tudi slišal, konkretno. Druga je pa, v bistvu iz ene knjige pride. Knjiga, ki sem prebral samo po moje prvo poglavje, pa prvi dve, in to je bilo dost, kjer je meni tako je tako lučka se prežgala, tako wow, okej. Okay. Nekako sem videl, da sem že živel na ta način, kot je ta knjiga govorila, ampak to mi je pa res tako ubesedil. In ta knjiga je bila Finite and Infinite Games. Od Navala Ravikanta? Ne. Ja se ne spomnim, da je avtor sploh Finite and Infinite Games. In ampak kot rečeno, čist dosti je bilo tisto na začetku, ko ono piše, reče, there's two types of games in the world, finite games and infinite games. Finite games have rules, finite games have boundaries, finite games are played to win. So there's winners and losers in finite games. And then there's infinite games. Mm-hmm. Infinite games have no rules, no boundaries, no winners, no losers. And you play them for the love of the game because you enjoy playing. Until a moment go, wow. In pa sem tako začel razmišljati, fuck, res, ko smo otroci, se igramo mi infinite games. Vedno. Ker nekaj delamo, gradimo, tečemo okoli infinite games. Potem pa čez čas, ko odrastemo, pa se malo ego začne razvijati tako naprej, začnemo pa neke pravila postavljati, kako mora stvari delovati. Ali pa kdo je uspešen, kdo ni uspešen. Kdo je winner, kdo je loser. Šola, ne? In, takrat se začne. Ja. Za otroka. In jaz sem prišel do zaključka, da življenje, čeprav biološko je finite, se konča vsakmu, življenje je infinite game. Ni nobenih pravil. Ni nobenih winners and losers. Vsak lahko živi, kakor hoče.
obstajajo socialne norme, ki nam jih drugi hoče vzpostaviti, družina, nasplošna družba, ki hoče, da se igramo finite games. Ampak ni pravil. In to je bilo meni tako, fuck yeah, liberating. Lahko čist imaš prazen list in lahko narediš, kaj hočeš. In na meni ti ne more povedati, da si narobe naredil. Kaj bi rekel nekomu, ki si tega želi, ampak ga bremza okolje, ga bremzajo starši, ga bremzajo prijatelji? Kaj bi takmu človeku rekel? Rečva, da je star 20 let. Starši so najtežji, po moje. Ljudje, ki imajo starši, ki pričakujejo od njih, da bojo nekaj naredili, kar sami ne čutijo. Tukaj je najtežji. Tega sem tudi jaz veliko videl. Na srečo nisem imel te izkušnje. So starši zmer pustili, da lahko delamo otroc, kaj hočemo. Nismo imeli nekih omejitev, a pa nas usmerjali v neke študije, poklice. Tako da tukaj nimam dobrega odgovora, ker je ta pritisk je velik, posebej tako, kot si rekel, ko si mlad in ko ti oče, mama rečeta, da moraš biti, ne vem, zdvetnik, zdravnik ali pa karkoli, ali pa te samo potiska tak temu, je ful težko, po moje. Ne vem, nimam te izkušnje. Ja, to si dobro, ko nimaš te izkušnje, ne? Ja. Ok, glede na tvoje izkušnje, če bi mi mogel dati life lesson v eni minuti, kaj bi mi rekel? Po moje je glih to, kar sem zdaj bojel. To. Yeah. Life is an infinite game. Lepa. In to je tak, če res pomisliš, full liberating feeling. Mm. Kaj pa bi, če gledaš iz tvojega vidika, kaj bi ti rad nekak zapustil temu svetu? Kaj bi bilo tvoje mogoče tudi sporočilo svetu, če bi vedel, da boš jutri umrl? S tem pa straglam zdaj, to je čist tako. Trenutno, ja, ker poznaš vredno Man's Search for Meaning knjigo Viktor Frankl, Holocaust Survivor, ki je potem bil psihoterapeut. In to sem prebral dolg časa nazaj, 7 let nazaj, ampak tako zadnje čase mi je v glavi, ker ja, malo zadnje čase iščem ta meaning, kaj bi bila ta stvar, kaj lahko doprinesem k svetu. Nekaj sem že. Zdaj pa nekak 3 leta, recimo, odkar sem izstopil iz startupa in samo investiram, je pa, mi pa pogrešam, recimo, ta element. Ustvarjanja. Ja, ustvarjanja, pa ta feeling, ko vidiš ljudi, ki uporabljajo to storitev ali pa produkt, ki si ga naredil, ko prej ni obstajal, to je tak res lep feeling. Se spomnim prvič, ko sem to videl, je bilo v shopping mallu, na tekočih stopnicah sem se gor pelo in je bil pred mano en par mlad in sta na telefonu gledala, v kjero restauracijo boste šla. Wow, kjer feeling. Kaj prvič vidiš, kaj ljudje uporabljajo nekaj, kar si ti naredil, kar prej ni obstajalo. Pa isto podobno, malo potem sem, tam sem igral fuzbal in sem šel na kosilo po fuzbalu sam. Sedim za mizo, pa pride spet en par mlad, pa reče na takarju, tako malo sramežljivo, mi da imamo pa neko rezervacijo tukaj s popustom z eno aplikacijo mesa in meni samo še se postaje. Tako. A si šel zraven pa rekel? Nisem. Ne. Sam je res lep feeling. Da, ja. In ja, ta feeling pogrešam. Lepo, ja. Lepo. Ja, treba spet malo potvati, ne? Ne vem, jaz sem zdaj, od decembra sem tukaj v Ljubljani spet. Tako da, se pravi, živim v Evropi po več kaj 11 letih, sem zaenkrat ful zadovoljen, ful tukaj sem vesel, prej sem živel samo kot študent in nisem jaz izkušnje živeti kot odrasel človek v Evropi, tako da to mi je ful dober, pa še zato, ker sem bil zadnje 2 leti potem, ko sem šel iz Čila, sem bil čist homeless, sem opotval in živel iz kufra in se ne veličaš tega čez čas, tako da je to lep feeling, da si nekje, malo ostaljen, da imaš dom, pa stvari, pa tako naprej. Pa tukaj mi je ful fajn zdaj. Sem res lepo skupino ljudi spoznal. Smo se spoznali tudi mi. Res mi je prijetno. Tako v zadnjih dveh mesecih pa recimo se to vidim ta compounding growth for relationships, kako se začenja. Ja, mislim, potvanja pa še zmerjala je to, bo to je tak neotoljiv del mene. Posebej zato, ker sem toliko časa preživel v Latinske Ameriki in vedno bo to del mene, ta kultura. In vedno me bo vlekel nazaj
In vedno bom probaval bridžati te dva svetova. Evropo, odkot sem, posebej ta južni del Evrope, ki mi je res všeč, ima veliko za ponuditi. In un del, ki se mi zdi, da ima tudi veliko za ponuditi. Se mi taka ful, ful dobra. Tako da še zmeri se vidim deliti življenje med tema dvema regijama. No? Ali pa nasplošno med južno Evropo pa med tropi. Mm-hmm. Mogoče pa kle vmes nek mining tvoj. Mogoče. Ja. Mogoče. Šprav. Boš videl, ne? Si tako, ki si sam rekel, igraš infinite game, ne? Ja. Zakaj, če bi zdaj vedel, kaj je to tvoj mining, bi imel endpoint verjetno, ne? Ja. Doskrat zavidam ljudi, ki že imajo, ne? Pač, se jaz sem ga tudi imel, ko sem imel startup, ne? To bi moj North Star in to samo to. Zato sem živel in ta startup life in je bil ful labor. Zdaj, ker nimam tega, ko sem v drugi fazi, pa vidim ljudi, ki to imajo, je pa tisto, spet si v poziciji, kjer če isaš, a ne? Ne, nisi v poziciji flova, kjer dejansko vse samo tako, kaj je aligned, torej za en in isti purpose oziroma namen dela, brez da se ti trudiš karkoli delati. Kaj pa iščeš, je pa ta del, kjer dejansko ti sam čas da tisto, kar ti je namenjeno. Ne? Ja. Ti pa sam, kako se pozicioniraš zdaj, kjer je ljudi spoznaš, kam gre tvoj fokus, kam gre tvoj čas, kontroliraš to, kar lahko kontroliraš. Ne? Ja. Tega, da boš odkril meaning, ne moreš praktično. Ja. Tako, kot sva tudi na začetku rekla, pol, ko imaš nek meaning, so odločitve v bistvu življenju dokaj lahke. Samo, a me bo to pripeljalo bliže temu cilju, ali ne. In čist flowcharts gre naprej. Ne. Točno to, ja. Medtem, ko ga iščeš, je pa tako, ja, si pa ladja na oceanu brez nekega cilja, samo pač moraš, po mojem, moraš pač veliko stvari nekih probati. Ja, pa jaz mislim, da ne smeš preveč predaleč v prihodnost gledati. Tudi to. Ena, Matthew McConaughey, ne, je imel speech, a poznaš? Kateri speech je bil? Kaj je dubil, po moje, da je dubil Oskarja, ne vem, je bilo za Interstellar, zakaj je bilo, in je rekel, da on konstantno lovi nekoga, ne. Ampak te osebe on nikoli v življenju ne bo ujel, zato ker je to on čez 5 let. Uh-huh. In ko bo 5 let minilo, bo on spet lovil sebe čez 5 let, ne. Uh-huh. In da je to edina oseba, ki jo on lovi, da neš druzga, ne. Uh-huh. In lih teh 5 let se mi zdi, da je lih še tok, da si rečeš, ok, v redu, kako bi si želel, da takrat zgleda, ne? Kaj bi takrat rad imel, kaj bi delil itd. Ne? In nekako si lahko predstavljaš. To je dober exercise, ne? Tudi tega se spomnim, ko sem bil mlajši, sem mogoče ga bi mogel zdaj spet narediti. 5-year vision v bistvu. Uh-huh. Napišeš v sedanjiku, kako živiš zdajle čez 5 let. Uh-huh. V bistvu full over, ja. Manifestacija, ne? Ja, tako nek, one page, ja. Kakorkoli. Russ, rapper, poznaš? Ne. Ne. No, on je rekel, da je 12 let nazaj, v enem dnevnem podcastu je bil, in je rekel, 12 let nazaj sva z mojim kolegom bila broke, ampak mi dva sva pisala komade v kleti in jaz sem rapil te komade, kam imam Bentleya, kam imam studio, kam imam vilo, kam imam moja mama, uno, goro, tretje. Je rekel, jaz sem pač verjel to, jaz sem takrat rapil to, jaz sem takrat to videl. In je rekel, in zdaj pogledam okoli sebe, imam vilo, imam to, imam Bentleya, imam uno, goro, do tretje. Ne. Je rekel, pač sam ne razumete, da jaz sem takrat verjel, a ne? Ni to, da sem si jaz želel. Mm-hmm. Jaz sem verjel, da že imam, a ne? Nekaj na ta stil. Yeah. In ta, to, kar si zdaj rekel, 5-year vision, ampak da imaš občutek, da v sedanjiku pišeš, je nekaj, kar bi lahko več ljudi delalo. Yeah. Sam pol je valj, da še en element ful pomemben, da moraš, da ne sam, da to napišeš, pa da sanješ v bistvu, ampak moraš pač tudi nekaj delati v tej smeri. Sigurno. Ena taka stvar, ki sem jo jaz pol iz tega od Matthew McConaughey'a quota še malo razmišljal o njej, pa jo pa prišel do nje, je bila pa ta, da v bistvu pa 5 let nazaj pogledaš, ne? Uh-huh. In se vprašaš, a bi si un človek 5 let nazaj želel, kjer sem zdaj, a ne? A bi bilo to v njegovih željah oziroma ambicijah, ali sem pač mogoče kje skrenil z poti, uh-huh. oziroma bolj iz tega vidika, a je ta oseba zdaj ponosna name, a ne? Yeah. In isto, a sem jaz ponosen na uno verzijo, ki čez 5 let nastaja?
In tle si daš te, ja, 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 ok, sem na pravi poti. Ne? Ne moram še začutiti, nimam tega še zdaj, ampak dejansko s tem, ki to narediš, si daš občutek. In občutek te pol pripelje nekako do tega loha. Ne? Malo lažja igra rata. Ne? Dobri so te exercise. Ja. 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 Kolik bi rekel, da časa namenaš sep? Težko odgovoriti, ampak bi rekel, da zadnji čas, recimo, predvsem, če mu posvečam pozornost, je prav odnosom. Valjda zato, ker se sem preselil in seveda poznam ljudi odprej, samo vsem potok časa po več kaj 11 leti življenja tujini, živiš malo drugačno življenje. In sem začel ta social circle na novo tudi graditi in temu posvečam ful časa. In mi to mi je ful všeč, tako kot sem prej rekel, res sem spoznal čudovite ljudi. In buildam te relationshipe, ki na koncu koncu mene hranijo tudi čistko iz čustvenega vidika, pač lepo se počutiš, če se nekdo spomni na te, pa ti reče, hej, gremo na kosilo, na kavo in tako naprej. Ali pa srečaš poznanje ljudi po mestu v take fore. Zdaj, jaz pa valjda še zmeri velik stvari delam tudi, ker so samo zase. Ne? Redno, recimo moj reden dan je, zjutraj grem ven na podcast walk, različne teme, ampak to je tako moja, ko neka education plus včasih tudi terapija. Ja, definitivno. Pa zrak dobiš, svetlobo dobiš. Svetlobo, ja. Ja, to kar pomaga, ne. Si poznamo Hubermana. To, ne, tak Andreja, Huberman, Andreja Hubermana. To bi, jaz bi delal za njega, če bloka. Mislim, tako, pač to mi je všeč. Lih zanj sem govoril, koliko je dejansko ratal smešen to, da jaz ne rabim nobenih certifikatov videti, neč, če Huberman rekel, da je v redu, bom jaz to delal. Ja, ja. Dejansko mu toliko zaupam, ne vem zakaj, ampak ja, ja. Svakamo čast res. Pa te, se te, če se osredotoči samo na te basic stvari, o kateri govori, so res, ki skozi podarja. Once again, I'm asking you to go outside first thing in the morning. Yeah. Have some sunlight on your eyes. Yeah, les. Pa dihanje, ne? Pa dihanje. Pa to že zadnjič, koliko je dokazano, koliko sam da si v zuni, da preživiš, ne vem, 2-3 ure na dan, koliko zmanjšuje depresivne stopnje. Hvala. Sploh v naravi, ne v mestu to, kam. Ampak že samo v zuni, tu če je oblačno, kaj šele, če je sonce. Če si pa skos noter. Ni dobro. Ja, točno to. Ej, lepo si me pelil čez tole nekak tvoje življenje do zdaj. Bi z veseljem še vprašal za ostale kraje pa zgodbe, verjamem, da jih imaš na zalogi še milijon. Ampak je le ura, a ne? Tako da ful hvala, da si se oglasil. Z veseljem, hvala tebi. Eno vprašanje imam še za te, edin za konc. Kaj je za te smisel življenja? Pa zdi se mi, da si že 5-krat iste stvari odgovoril, ampak pač toliko dobro si pelo čez, sam tega moram vprašati. Kaj už zdaj povedal? Kaj je zate smisel življenja? A veš, da mislim, da je smisel življenja, da imamo družino in da nadaljujemo, da predajemo to naprej. Kar je zdaj, kar ti boš imel otroka, je to, nisem za to rekel sploh, jaz nimam recimo še, ampak ne, mogoče se zdi komu cheesy, ampak meni se zdi na konc koncu, za me to je, se mi zdi tak purpose. Hudo. Ja. Jure, hvala ti. Hvala tebi.